Danes se bomo lotili razmnoževanje vinke oziroma navadnega zimzelena. Torej, to je taka lepa okrasna rastlina. Ima lepe cvetove poleti, lahko so take manjši, modri. Ima tudi več različnih listov, lahko ima take manjše liste in lahko ima bolj okrogle liste. Tudi lahko ima tudi pisane liste, te so najlepše meni. Tukaj sem že naredil potaknjence. Sedaj pa se lotimo še drugih potaknjencev. Poglejmo, kako se jih naredi. Torej, vzamemo zdrav poganjek. Če je poganjek na koncu premlad, ga odrežemo. Ta poganjek je že dozorel, ker se počasi bliža jesen oziroma zima. Tako da z premladimi poganjki ni težav. Torej, spodaj, kjer sta bila dva lista, sem jih odtrgal stran, tako da imamo prosto steblo in ta del, kjer sta bila lista, mora biti prazen, vendar mora ostati na steblu, ker potem ta del rastline oziroma potaknjenca požene korenine. In je ključen za naše potaknjence. Torej, pomočimo v hormon in damo naš substrat. Torej, vinka ni tako zvrčena pri substratih. Je pa fajno, da je substrat zračen. Lahko uporabimo tudi mivko. Tako, da nam potaknjenci ne bojo gnili. Vendar bodo vseeno imeli dovolj vlage. Torej, tukaj lahko vidite, da sem potaknjenci delal na dva lista oziroma na dva para listov. Torej, en tukaj zgoraj in en tukaj spodaj. Tukaj se komaj vidi. Vendar, to je čisto dovolj, če nimamo dovolj materijala za razmnoževanje, oziroma imamo majhno matično rastlino, lahko delamo tudi take manjše potaknjence, ki se bodo enako dobro ukoreninili. Mogoče bo trajal pol sezone več, da bodo malo večji, ampak nič hudega. Torej tako. Idealni čas za delanje potaknjencev je konec avgusta, september, lahko tudi še v oktobru. To je približno dve leti stara rastlina, mogoče tri. Torej, take rezultate lahko pričakujemo v dveh letih. Ta rastlina je že malo grša, ker smo jo že postrigli močno. Če bi imela več substrata, bi bila tudi večja in močnejša, vendar zaenkrat je to dovolj.